No, spoštovani moji, če hočete tukaj v naslovu gor upisati, pa jaz bom po mojem narekoval, ker še jaz tako je vidno. Da dobite na tako anketo. Se pravi, morate gor, če hočete si tu pali naslovnik noter in upisati trikrat dvojni ve. Dvojni ve, dvojni ve, dvojni ve. Se pravi, lejte, karkoli da imate tukaj za napisano, tole, tukaj notri, kliknete in boste pisali tale na slov, ki ga vam jaz narekoval. A čale, če smo na tem? Ne, to je, to bi reč, prijam te nas. A pa ne, nisam. Najbolj pomembno za sveta se nije trojni brojnilo. A pa što so, kako ga to lahko ostane? Ja, lahko, lahko, lahko. Nekaj ga bude pomembno, pa mislim da nima. Evo, ti tvoje nima, tako da bi ga pomembno. Neki... World Wide Web. Svetovno razširjena web je pa svet. To pomeni trojni brojnilo. HTTP. No, to smo nekaj točno prej spomenem. Vem pa, da če piše HTTPS, je nekaj varno se zaklepen, ampak to zdaj tu je nepomembno. No, glavno, če upiš